zdravljeno znanje s strani. Najprej vas prosim, da izklopite vaše mobilne naprave, ki bi prenile zmotiti naš nastop. Še nekaj, vse osebe in dogodki v zgodbi so izmišljeni. Večnik, danes sem sanjal zelo čudne sanje. Sanjal sem, da mi je konj odgriznil kost hlač. Kaj res? No, na temo čudnih sanj je najbolje pisal Gal, ki se nam bo predstavil svojo zgodbo. Nore sanje. Sedimo v oknu in pozorujem dež, ki se zliva z neba. Na razmočenem travniku opazim belega konja s krivim. Skoraj padem stola. Ne morem verjeti svojim očem. Kdaj sem imel zadnji pogled pri okolištvu? Odločim se, da grem pogledat. Grem pred sobo, se obujem, oblečem in z dobrimi očali odidem na travnik. Konj je še vedno tu. Pridem bliže in vidim, da konj ni pravi konj, ampak sta samo dva človeka, ki sta se preoblekla konja. Seveda, saj je pust. Hitro odhitim domov in iz omare privlečem doma sešit klovnski kostum. Iz predala vzamem barve in si z njimi porišem obraz. Vzamem tudi klovnsko lasuljo, se obujem v očetove superge in odhitim ven. Zunaj je nehalo deževati. Videl sem konja daleč stran pri grajskem obzidju. Poženjam se v tek in pristopim do gradu, a konja tam ni več. Zagledam ga skozi okno gostilne. Stopim. Konj sedi pri mizi ob oknu, naskrivaj sem priblazen do njega. Vprašam ga, kaj ga muči. Žalosten sem, ker mi nišče je maškara razen mene in no, zdaj tebe. Dogovoriva se, da bova pust priklicala nazaj. Hodiva od hiše do hiše, kot v pesmi. Pripričujeva vse meščane, naj se preoblečejo v maškare in pridejo na najin pustni karneval. Najboljša maska bo dobila nagrado, jim je obljubljala. Ampak zadeva ni preprosta, se bova morala najti prostor, kupiti hrano, preračunati kakšno bo vreme, kupiti balone in še bi lahko naštevali. Poleg tega pa bova morala narediti vabila in se znam prijavljeni za najboljšo masko. Naslednji dan odidem v kralj. Kralj me že težko pričakuje. Vprašam ga, ali nam dovoli imeti pustni karneval v mestu. Takoj privoli. Za hrano bom poskrbel jasno, se vidi, da sem kralj. Za vsega mi stečem povedati konju, a ga ni bilo nikjer. Končno ga najdem pri meščanu njegovem prijatelju. Pogovarjate se o vremenu. Na pustni torek bo sončno in ne preveč vroče. Za povrh k meni pristopi meščan in obljubi, da bom priskrbil balone od nekega svojega prijatelja. Zdaj manjkajo le še vabilo in seznam, a ponudi se mi prijatelj, ki ima računalnik in printer. V nedeljek smo se z meščani začeli pripravljati potrebno za karneval. Vzeli smo balone in jih obesili po vsem mestu. Porabili smo 5 ur, da smo jih navezali, saj jih je bilo zelo veliko. Pripravili smo seznam in vsakemu meščanu dali vabilo. Naslednji dan se zbudim in vidim dva fanta, ki spita skupaj na kavču. Spomnim se, da sem konju rekel, naj se obleže na kavč. Ugotovil sem, da sta to tista fanta, ki sta preoblečena v konje. Ime ima je Lojze in Stane. Ko sta se zbudila, sem jo že pričakal z zajtrkom. Vprašal sem jo, kaj delata brez kostuma. Odgovorila sta mi, da ima je bilo vroče in sta bila oba potna. Prosila sta me, če ima lahko peren kostum, da ne bosta videti grozno. Odgovoril sem. Seveda lahko sem oblačila, dajta v pralni stroj. Uprav sem ima oblačila in bila sta vesela. Hitro smo se preoblekli v svoje kostume in odšli v mesto. Ulice so bile polne mask. Klovni, gusari, ninji, čarovnice, indijanci, kavci. Vsi so imeli dobre in izjemne kostume. Začelo se je tekmovanje za najboljšo masko. Vsi so se postavili v vrste. Bili so kot vojaki. Žirija je šla mimo vsakega kostuma in ga ocenila z nič do 20 točk. Ko se je žirija odločila, kdo ima najboljši kostum, je glavni žirant razkril zmagovalca. Zmagovalec je konj. Konj se je zelo veselil zmage in vsega, kar je doživel. Vzel je nagrado in odhitel domov. Jaz pa sem še spraševal meščani, kako so se imeli. Eden mi je odgovoril. Zelo sem vesel, da je zmagal tisti konj, saj sem njegov prijatelj. Vse mesto se je veselilo pozno v noč. Končno sem se odločil, da grem spat. Ko se zjutraj zbudim, ugotovim, da so bile vse le lepe sanje. Lastovka leti, mladiči jo čakajo, mimo leti.
she danced in the starlight, whispering the haunting tune to the night. Odkar je prvič slišala to pesem, se ji je zdelo, da je pisana na kožo. Se ni poslušala take zvrsti glasbe. Njena mama je kdaj pela ob naglas prižganem radiju in delala grimase, da je hčerko spravila v smeh. Mama. Ta beseda je predstavljala ljubezen, dom, toplino, sprejemanje in razumevanje. Ne sme razmišljati o mami. Vsakič, ko je danes pomislila na mamo, se je zdelo, da je bolečina pala srce na košče. V buljadih je bilo težko teči po zaledenelem snegu. Na vsakem koraku je spodrsala. In komaj se je ujela. To je ni ustavilo, da več je le še bolj pospešila. Obrnila se je. Za njo ni bilo ničesa. Zatem jo je zagledala. Najprej videla le srebrn lesk, nato pa se je lesket spremenil v celostno grozljivo podobo. Zdaj je tekla na vso moč in na razpotju zavila desno v gozd. Potuhnila se je za drevesa in zadrževala. Kmalu ni več videla značilnega srebrnega leska. Na srečo. Ustala je. Kmalu pride do portala, si zapovedovala. Kmalu bo vse to za njo. Popravila se je krivo in se kislo na smeh. Bilo je ironično, da se je na pot odpravila v krivo. Wearless skirt, spun, run and run, fire in her stay, in the woods without a sun. No one can. Potem, kar se je zgodilo, danes komaj čakala na zloži, se je spustil brez glavi, tek čez gost in začne novo življenje. Ne smije popustiti, ne zdaj. Počasi je hodil. Po skoraj 20 minutnem teku je telo hrepenilo po kisiku, po umirjenem koraku in počitku. Za počitek ni imela časa. Kdo ve, kdaj se bo za bogalom pokazalo znano srebrno razpitanje, ki jo bo zasledovalo in jo lovilo po tem širnem gozdu. Med hojo je imela čas za razmišljanje o svojem življenju. Njeno življenje je bilo magično, mistično in je navadno. Bila je pač rekla v mesečini. Diana. Tako je bilo ime. Rodila naj bi se navadni družini, v navadnem kraju. Hodila bi v navadno šolo in potem postala navadna oseba s navadno poklicem. Namesto tega se je rodila Artemina. Luni osebi. Ali bolje rečeno bogini Luni. Njena mati se je zaljubila v smrtnika in se je zato odpovedala večnemu življenju. Živela je kot navaden človek in tudi Diana je vzgajala kot navadno dekle v navadni družini. Bogovi so jo pustili pri miru, a je morala priseči, da ne bo hčerki niti črknila o svojem pravcu reku. Obljuba je prerodila danes. Še preden je lahko Artemida kaj rekla o njenem življenju, preden je postala navadna smrtnica, so vdišel vlomile sence. In mama seveda umorila. Sedaj je bilo vse na Diani. Diana je bila zadnja luna. Shadow of the moon. Shadow of the moon. Bila je senca luna. Skoraj je že prišla do portala, ko je zagledala srebrnka stles. Našli sta jo. Pognala se je naprej, švigala je mimo dreves in vse kriplje pospeševala. Vedela je, da je sledita in da bi naredili vse, da bi jo videli. Tam je stal portal. Z zadnjimi močmi je pospešila in je bila čez portal. Naprej, brez obžalovanja, k novemu življenju na spodu. Samomor je kot en umor. Sam da je slab, pa tudi ne bodo izgleda. Bravo! No, sedaj pa pripravite robce, kajti pogledali se bomo v ogledalo in kar bomo videli, ni ravno pozitivno. Predstavila se nam Bohana s svojo zgodbo. Zemljani.
Dežne kapljice so se počasi pretakale preko okna. Sonce se je gorilo za oblaki, ampak izgubilo. Na ulici so gorele ulične svetilke. Mesto se je prebujalo in začenjalo vsakdanji ritem življenja. Otroci so učili v vrtce ter šole, zatem so prišli domov in zatem so učili popoldanske dejavnosti in se zopet vrnili domov. Starši so učili v službo. Ženske so po njih hitro odhitele domov in začele prevažati otroke na zunajšolske dejavnosti. Moški pa so se domnevno zadržali v službi in so ta čas preživeli pri 10 let mlajši ljubici. Toda zvečer so bili na koncu vsi na istem mestu, kot zjutraj. Mesto je zaspalo. Zjutraj pa se bo že spet zbudilo. Vse bo enako. Otroci bodo šli v šolo, starši v službo. Takšno je življenje. Toda ali zares živimo? Svet je grozen za tohle kraj. Le kdo bi se naselil na njega? Mislim, saj pogoji in vsi ti perfektni učinke vremena so res odlični. Toda kaj pa družba? Le ta je silno pokvarjena in pohlepna. Vsi biologi in znanstveniki prav tako že dalj časa opozarjajo na onesnaženo zemljo. Toda hujša je onesnaženost v srcih ljudi, ki prebivajo na naši zemlji. Ko se ozrem čez okno, vidim otroke, ki se igrajo. Vidim odrasle, ki se vozijo v službe. Vidim najstnike, ki se počasi zaljubljajo. Na kratko, vidim življenje in upanje. Torej, če pogledam malo globje in v vsakega malo podrezam, vidim grenkovo in pohlep. Ne samo posameznika, temveč celotnega človeštva. Otroci načrtujejo, kakšno ponižanje bodo zadali druge ekipi, ki jo bodo premagali. Odraslim se vedno nekam odi, ne počakajo nikogar in čeprav že imajo dovolj vsega, iščejo več, več in več. Najstnice iščejo samo načine, kako se bodo postavljale pred njihovimi najboljšimi prijateljicami. Najstniki pa razmišljajo samo o svojih užitkih, do katerih se prikopljajo z raznimi nezakonitimi substancami. Vsak ima svoje skrivnosti in prav tako pohlepne želje. Tudi jaz in tudi ti. Zna vsak pisatelj poiskati navdih tam, kjer ga ne najdem. Hej, kaj pa tako diši? A, živim. Hvala vas zgodba. No, vam kar preberim. Dišeči bli. Andrej Kopač se je rodil v revni družini. Njegovi starši so imeli malo denarja, zato v mladosti ni bil veliko krat srečen. Ko je bil star 42 let, sta mu umrla starša, ki mi nista mogla zapustiti veliko stvari zaradi revščine. Hišo mu je zasegla občina zaradi neplačanih dolgov njegovih staršev. Zato se je preselil na ulico in se s prosjačenjem izprosil denar za hrano. Imel se je lepo, koliko se je dalo. In brez domici je našel veliko prijateljev. Zmenili so se, da naj se denar porabi kar najbolje, gore za hrano. Toda nekega dne, ko je sedel pred trgovino in prosjačem, je mimo prišla premožna gospa in mu posodico usula kar 15 evrov. Pohitel je prijatelja in jim pokazal, kaj mu je dala gospa. Toda 2 evra je skril in jo prihranil. Naslednje jutro se je odpravil na loterijo in s tistima 2 evroma kupil eno srečko za Eurojack. Vedel je, da tvega in da če prijatelji izvedo, bodo jezdina. Zato se je odločil, da jim bo vse zamolčal. Prišel je nazaj pod most, kjer so živeli. Naslednje jutro je na svoj skromen telefon prejel sporočilo od Eurojackpota. Pisalo je nekako tako. Iz Eurojackpota vam sporočamo, da ste v zadnjem žrebu zadeli glavni dobitek, vreden 86 milijonov evrov. Prejmete jih lahko na vsaki banki. Eurojackpot. Bil je presrečen. Na robu mesta je kupil veliko prostorno hišo in se vselil vanjo. 7 milijonov je podaril prijateljem brez domcev. Tudi oni so si kupili stanovanja ali hiše in se opremili z boljšimi oblekami, hištvom. Dobili so dobre službe, toda večina od njih ni znala pravilno ravnati z denarjem in kmalo so se znašli na istem mestu. Andrej pa je vedel, kako pomembno je, da ne pade nazaj in je denar pravilno uporabljal.
Malo je imel veliko prijateljev in je bil zelo srečen. Ker pa povsem srečen ni bil, je začel razmišljati, zakaj ni v celoti srečen. Ugotovil je, da ima slabo vest, ker je vedel, da se mnogi brezdomci zdaj potikajo ali zmrzujejo pod mostovi. Zato je vsakemu brezdomcu, ki ga je videl, v skledu dal kakšnih 100 evrov, ker je tudi sam občutil, kako je biti brezdomec. Veliko denarja je namenjen humanitarnim organizacijam za ljudi v stiski, zato se je počutil veliko bolje in je bil tako srečen, da si to videl, če si ga pogledal oči. Sreča mu je iz ušes vlezla v zunanjost in še njegovi vetrovi so dišali po sreči. Ko je ugotovil, da so mu dnevi šteti, se je odločil, da oporoki vse svoje premoženje za pusti brezdomcem cele države. Vsi so mu bili zelo hvaležni za njegovo humanitarnost in da njegove smrti je bil zelo otožen in padal je dež, ker so bili oblaki tako žalostni in so jokali. No, ste slišali, Val je ugotovil, da kadar si srečen in zadovoljen, še vetrovi tišijo. Če je prej tišalo, se bo zdaj močno predilo, kaj ti predstavila, se nam bo Ana Marija svojo zgodbo o požaru. Junakinja je izven ognjenih plamenov. Bil je torek, tretja dolgočasna ura zapored. Kaj drugega kot navadna ura naravoslovja, ki se vleče malo manj kot cel dan. Skoraj sem zaspala, ko sem zaslišala krik na pomoč. Vdignila sem glavo in nisem vedela, ali je to res ali sem je sanjala. Pogledala sem ven in zagledala ogen ter dim, ki se je valil v skupine. Hitro sem stekla iz razreda, učiteljica pa se je nekaj zadrla za mano, ampak sem se delala, da je ne slišim. Tekla sem in tekla, koliko so mi noge pustile, tako, da sem skoraj padla. Po poti ven sem pomagala najprej učitelju, ki so mu najbolj pomembni dolgi lasje, da mu ne bi seveda zgoreli. Skupaj sem stekla ven, jaz pa sem šla po šolskem zvočniku vsem objaviti, da je požar. Stekla sem do stranišča, odkudar sem slišala krike. Vrat se ni dala odpreti in krike so se nadaljevali. Ker sem se bala plezati, sem kar stala. Na to pa sem pomislila. Ali ni bolj pomembno rešiti življenja, kot se nečesa bati in to ne narediti? Splesala sem čez in rešila deklic. Na zadnje sem stekla še v kuhinjo in še tam rešila vse plavošolčke, ki so čepili pod klopmi, ker so mislili, da je potres. Končno sem vsa srečna prišla ven, a se je ravnatelj začel dreti na me, kje vidim požar in me že skoraj da izpisal iz šole, ko resnično ugotovil, da gori. Šola je pogorela do konca, ampak pouk smo pa še imeli, in to ne v šoli, ampak v neki dvorani. Ugotovila sem, da če me ne bi bilo, bi bi požar kar veliko umrlo. Tako pa so na televiziji na mesto, da bi poročili o smrtnih žrtvah, naredili prispevek o meni. Župan občine mi je podelil naziv junakinja šole. Z belim mlekom, kopam, zjutraj se vsak dan, laktoza je smrt. Šolski dan. Potekala je tretja šolska ura. Zgodovina. Pogovarjali naj bi se o egipčanski kulturi, vendar je naš učitelj preveč samovšečen, da bi nas kaj naučil. Ves čas je gledal v gledalo in vse, kar je povedal, je primerjal s sabo. Naenkrat so se luči in projektor ugasnili. Kaj je zdaj to? Čez kako minuto nam je hišnik v razred prišel sporočiti, da je vse v redu, da je le elektrike zmanjkalo. Potem smo nadaljevali z uro. Bila je tako dolgočasna, da sem začela gledati skozi okno. Toda pozornosti nisem namenjala niti temu. Razmišljala sem o počitnicah, ki so se z vso hitrostjo bližale. Na to pa sem vendar opazila nekaj, kar mi je zbudilo pozornost. Iz hišnikove delavnice se je kadil dim,
Malo na to pa so se pokazali še ognjeni zubi. Na ves glas sem zakričala, gori. Vsi so me pogledali. Izpadla sem histerična. S prsto sem kazala skozi okno. Ko so tudi drugi opazili ogenj, so zagnali paniko. Alarm ni delal, ker ni bilo elektrike. Učitelj se je takoj zagnal v kabinet, v katerem je imel vse pet ogledal, ki jih je imel tako rad, da so mu pomenila vse na svetu in jih je želel rešiti. Cela šola je bila na nogah. Ravnateljica je klicala gasilce, učitelji so učence podili ven, učenci pa so reševali najpomembnejše telefone. Tudi sama sem se odpravila ven, slučajno sem bila blizu ravnateljice, ko je klicala gasilce in slišala sem, da so ji povedali, da ne bodo uspeli priti prej kot v 20 minutah. Ampak to je predolgo. Stekla sem ven, tudi na poti me je zmotilo glasno kričanje na pomoč. Prihajalo je iz prizidka za predšolske otroke. Pogledala sem v tisto smer in opazila, da je povezava med deloma zajel ogenj. Drugi izhod vrca je bil glavni izhod, tudi ta je bil blizu hišnikovega kabineta. Prijela sem za gasilski aparat na steni in začela gasiti, saj smo imeli ravno en mesec nazaj delavnice na to temo. Ogenj ni bil pogašen, tudi zdaj je nastala druga težava. Zaradi ognja se je podrla povezava med prizidkom in glavnim delom in tako je nastala luknja, ki je predšolski otroci niso mogli preskočiti. Stekla sem k njim in jih začela prenašati čez. Nadaljevala sem tudi, ko se je ogenj še nevarno približal. Na koncu je prišla vsa panična vzgojiteljica, ki me je od veselja skočila objem. Tudi ko sem opazila še ostale otroke, so mi le pomagala čez in nadaljevala. Ko so bili vsi čez, sem jim hotela slediti, a naenkrat je bil vse povsod okoli mene ogenj. Nisem videla poti ven. Vsem tistem ognju me je zmakovala kisika in tipala sem okoli sebe, začela sem je vrteti v glavi. Čutila sem le vročino in poslušala različne zvoke. Med njimi je bila tudi sirena. V naslednjem trenutku sem se že zgrudila na tla. Ko sem odprla oči, sem vsa presenečena gotovila, da sem živa. Bila sem v bolnici in okoli mene so bili moji starši ter najboljša prijateljica. Vsi so se razveselili, ko so gotovili, da sem se zbudila. Moja najboljša prijateljica mi je povedala, da me je gasilec našel nezavesti in da sem 3 dni ležala v komi. V naslednjih dneh so se vrstile pohvale, zahvale in priznanje od učiteljev in staršev predšolskih otrok. Dobila sem tudi medaljo za pogum, vsi učitelji pa so mi imeli za najljubšo učenko. Razen učitelje za zgodovino seveda. On je nikoli imel in nikoli verjetno tudi ne bo imel najljubšega učenca, saj zanj ni lepše in bolj pametno osebe na svetu kot je on. Ležim v guščavi, nad menoj leti jastri, obljeni dež. Gal nam bo z glasbo pestril današnje popoldne. Thank you.
Abigail, hvala, to je bilo pa res lepo. Tjaša pa nam bo prebrala, kako je bilo na njenem izmišljenem taboru. Leti so lahko zelo zabavni, včasih pa se lahko zgodi tudi kaj nepričakovanega. Mislim panel dnevnik kampiranja. 1. maj 2016. Ko sem se zbudil, sem se oblekel, naredil in spakiral še zadnje stvari. Po dvourni vožnji sem se pripeljal v Ridgewoodski gozd, kjer sem zadnjič kampiral, ko sem imel 7 let. Vzel sem nahrbtnik in torbo iz avta ter ga zaklenil. Pri sprejemnem pultu sem se registriral, nato pa sem se odpravil na pohod. Cel dan sem hodil, samo za kosilo sem si privoščil krajši odmor. Ko se je stemnilo, sem postavil šotor in zaspal. 2. maj 2016. Danes jutraj sem stal zgodaj, saj zaradi mraza nisem mogel spati. Bilo je mrzlo celo zasega kanadi v omaru. Vstal sem in se razgibal, da sem se počasi ogrel. Najedel sem se, pospravil šotor in se odpravil naprej. Bil sem že blizu modrega jezera, kjer sem mislil taboriti. Če dalje bolj se je ohlajalo, dokler ni začelo snežiti. Bil sem presenečen, saj je bilo že skoraj poletje. A vseeno, hodil sem naprej in okoli 2 popoldne prispel. Z velikim veseljem sem si postavil šotor in razpakiral, a sneg je še kar padal in padal, temperatura pa se je še vedno nižala. Zaskrbljeno sem strmel v jezero, ko sem na drugi strani jezera opazil človeško postavo, ki je nekaj temnega in podolgovatega nosila v roki. Srh me je spreletel, a neumno bi se bilo v mrak vračati, zato sem sklenil, da zgodaj zjutraj odidem. Težko, a vendar sem zaspal. 3. maj 2016. Zaradi more sem slabo spal. Hitro sem se uredil in spakiral svoje stvari. Ko sem oprezal za včerajšnjo postavo, nisem zasledil ničesar, razen bleska stekla na bližnjem hribu. Spreletelo me je, zato dolgo gled. Ta oseba mi je sledila in nisem jo želel srečati. Hitrej sem hodil in jedel sem med hola, a sem se zavedal, da bom moral še enkrat premočiti. Sneg je čedalje bolj naletavo in mi uviral pot, a tolažil sem se, na to počasnjuje tudi mojega zasledovalca. Bolj kot se je trenilo, bolj me je bil strah, saj me je zasledovalec dohiteval. Hodil sem še pozno v noč, dokler mi je po oči omagal in zaspal. 4. maj 2016. Moj spanec je bil zelo slab, zato sem bil že zgodaj zjutraj po konci in se tiho pripravil na odhod, da bi si pridobil nekaj prednosti. Računal sem, da bom po približno 2,5 urah hitreje hoje prispel do kampa. Začel sem hoditi in kmalu zatem tudi moj zasledovalec. Slišal sem pok in nenadoma vse povezal v celoto. Imel je puško, on pa je bil poklicni morilec in lovil je mene. Še bolj sem pohitil, a sneg me je uviral. Ta sneg bo moja poguba. Nenadoma sem zaslišal več strelov v bližini, zato sem začel teči. Bil sem samo še približno pol ure do kampa, ko sem v ramo začel tudi tekočo bolečino. Zavedel sem se, da me je ustrelil. Močno sem začel krvaveti, zato sem obležal in se zgrudil na tla. Zaslišal sem njegov smeh, ki bil čedalje bliže in nato sem ga zadetal. Bil je pobrit in imel je veliko brazgotino na licu, ki jo je prekrival tatu kobre. Govoril je s britanskim naglasom in od mene zahteval nek čip. Nisem vedel, o čem govori, zato sem mu zatrjeval, da ga nimam. Ustrelil me je v nogo. Takrat sem omedlel. Moja zadnja misel je bila, da bom zmrznil. 5. maj 2016. Zbudil sem se v beli sobi. Dobival sem infuzijo in imel sem pobite rane. Vse me je neznosno bolelo. Nekaj časa sem ostal buden, nato pa sem spet zaspal. Drugič me je zbudila sestra, na hodniku pa je čakal agent FBI. Prišel je v mojo sobo. Pojasnil mi je, da je bil moški res plačan morilec, vendar me je zamenil z enojajčnim bratom dvojčkom, za katerega sploh nisem vedel, da obstaja. V roke je dobil čip, na katerem so shranjeni kočljivi podarki po tem plačancu, zato ga je zasledoval, a mu je pobegnil. Ko je zagledal mene, naj jo je zamenjal in mi sledil. Ko me je ustrelil, bi umrl, če ne bi bilo snega. Ta je namreč upočasnil moj metabolizem in s tem zmanjšal pretok krvi in izgubo letek. Zopet sem zaspal. Ko pa sem se tretjič zbudil, sem doživel najlepši trenutek v življenju. Zagledal sem popolno kopijo sebe. Zagledal sem svojega brata dvojčka Jamesa.
svojo kratko zgodovico. Skozi pasje oči. Bil deževen dan, hodil sem naokoli, saj nisem imel doma. Zagledal sem deklico, ki je hodila brez cilja in šel do nje. Pobožala me je in nato šla dalje. Sledili so mi, zato se je začela začudeno ozirati. Ustavila se je, pogledala moj vrat, najbrž, kje imamo vratico. In me začela me voditi k sebi domov. Ko sem prispela, je vzela kvadratno brenčečo stvar in nekaj tapkala po nje, potem pa jo prislonila k ušesu. Pripravila mi je vodo, hrano in ležišče. Utrujen sem se ulegal, ona pa se je stisnila k meni. Objela me je okrog vratu in mi začela pripovedovati, da je mi Lucija, da obožuje živali in da bi jih nerado obdržala, ker sem tako mehek in ljubek. Čez nekaj časa je prišla neka ženska, ki je pravila mala in začela govoriti, da ne moram ostati. Nato sta začeli tipkati na neko malo večjo škatlo in me potem pustili samega. Ko sta se vrnili, sta samo prinesli dva kupa listov, na katerih so bili neki znaki. Obe sta me začele crkljati. Mislil sem, da sem v ljubeči. Lenik sem ostal nekaj dne. Lucija je nekaj dne šla od doma. Sledil sem ji skozi odprtino za mačke. Zdaj v veliko stablo in mi je nekaj časa ni bilo. Polegal sem se na trako, v senco pod drevo, budno spremljal vhod in čakal. Zato je končno prišla in se usedla zraven neke deklice, ki je sedela na zidu pred vhodom in se začela pogovarjati. Začela je doživljati in zato sta se namenili domov. Hitro sem po bližnjici stekel v znano hišo, smuknil skozi odprtino vrati, se ulegel in sedelal da spi. Ko sta stopili skozi vrata, se je druga deklica začela tako igrati z mano in me čakati. Lucija se je pohlepnila k meni in mi rekla: Čarli, to je Nataša, prihaja iz Rusije in še nima prijateljev, zato je zelo osamljena in žalostna. Zato je Nataši rekla, da me lahko kar ima, saj njej mami ne dovoli imeti psa, ker pa me razljubila, bi mi rada prispela, da je razen dobro. Nataša je bila tako vesela, da je poskakovala po sobi, da je odprijemala enkrat Lucijo, enkrat mene. Vesela mi je bila le ona, torej tudi jaz, saj je to pomenilo, da bom dobil dom. In sem tudi ga. Nataša me je odpeljala k sebi domov, kjer živela še 3 leta. Mislim, da so to Natašina očka in mamica, ter sestrica in Irina. Vsi so me bili veseli. Svoj prostor sem dobil v prostoru takoj za podnimi vrati, katera pa nima mače odprtine in tako ne morem na sprejmo, kadar se mi ljubi. Pa me to ne moti, vse je razli na ne. Ko pa me to odpelje zan, sem pa tudi vesel. Ker Lucija večkrat prihaja na obisk, mislim, da sta postali najboljši prijatelji in jaz ljubim. Obe me razvata in vsi smo srečni počeli pot. Hvala, Nika. Smo že skoraj na koncu, na vrsti pa je druga in zadnja priložnost na zgodba danes. Prebral nam jo bo Nik. Gusar v kanal. Gospod Janežič je bil zelo nepriljubljen človek. Bil je leven siromak, ki se je plazil po ulicah od morskega mesta in posjačal pred trgovino. Že od rojstva je imel poškodovano oko. Zato ga je prekrivo skrivil. Rekel je od kakrega prijaznega mimo nadošega do te nekaj cvenka, da si je nakupil nekaj za zadnje. Navadi je na dan pojedel le kakšno jabolko. Skratka, tako naj se je preživel. Spal je na seniku, v katerem je bilo polno orodja. Nekega dne je gospod Janežič hodil okoli hiše, okoli trgovine. Imel je slab dan. V trgovini si je kupil jabolko, ki je bilo napol gnilo. Potem mu je ostanek denarja padel v kanalizacijo, nato pa mu je pot prečkala črna mačka. Ko je tako hodil, mu je pod noge prišel nenavaden kvadraten list papirja, vložen v obliko bankovca. Ko ga je razprl, je na njem zagledal nekakšno črtkano črto, ki se je končala z majhnim križcem. Narisan je bil tudi nek krog s 4 kraki, na katerih je pisalo S, V, J, Z.
List se mu je zdel nenavaden, toda vseeno ga je spravil, kajti mislil si je, da mu bo to še prišlo prav. Potem je prvega, ki je šel mimo njega, vprašal, kaj naj pomeni ta list in ti znaki. Slednji je presenečen obstal in po kratkem premoru povedal gospodu Janežiču, da je našel zemljevid do zaklada. Ko je gospod Janežič podrobno preučil zemljevid, se mu je posvetilo, da naj zaklad ležal v eno od kanalizacij. Zato se je na seniku, kjer je prenočeval, pripravil za naslednji dan, ko bo odšel na to nenavadno avanturo. V vrečo si je pripravil klešče kladivo, majhno lopatko in rokavčke, ki jih je nakupil v trgovini, na vsak primer, če bi bila voda slučajno visoka. V drugo vrečo pa si je dal 5 jabolk. Zato je še enkrat preučil zemljevid, potem pa odšel spat. Naslednje jutro se je zbudil ob zori. Ptice so se prebudile, ko je bil odprl kanalizacijo, na dnu katere naj bi se nahajal zaklad. S vrečama se je odpravil blažen in temen rog. Bilo ga je kar malce strah, toda gospod Janežič je plezal naprej, ko je nenadoma prišel do konca stopnic. Bil je na dnu. Ko so se mu oči privadile na temo, je z lahkoto nadaljeval. Tedaj je ščevljen zadev od nekaj trdnega napreka. Bil je samo kamen, ki ni bil poravnan z ostalimi. To ga ni motilo po iskanju. Odšel je naprej. Prišel je do rešetka, zato se je obrnil. Kajti mislil si je, da je moral nekje izpustiti točko z zaklavo. Spet se je spotaknil ob tisti kamen. Na mesto se je zamislil. To je edina napaka v rogu. Najbrž bo to to. Zato je prijel za kamen in ga poskusil potegniti ga. Ni šlo. Še enkrat. Ne gre. Zato je zbrečo vzel kladivo in z vso moči udaril po kamen. Ta je počel na 4 dele. Enega za drugim je pobral ven in izložil zraven sebe. V luknji je potem zatipal trhel les. Aha, si je mislil. S kleščem je kar trgal trhel les in zagledal nekaj svetlečega. Bil je majhen diamant. Vzel ga je ven in ga spravil v žep. Zato je dele kamna položil nazaj v luknjo. Popolnoma so se privegali. Potem se je odpravil proti vzhodu. Ko je prišel ven, je bil že večer. Hitro je šel domov. Naslednji dan je šel k cenilcu, da bi mu povedal točno vrednost kamenčka. Ta mu je po krajšem premisleku povedal, koliko naj bi stal diamant. 2 milijona evrov. Bil je presrečen. Nato je odšel na banko zamenjati diamant za denar. Malo je šel tudi na operacijo očesa, s katerim je po operaciji prvič spregledal. Tudi hišo si je kupil. Kadar pa je srečal kakšnega siromaka, mu je žepe napolnil z denarjem, rekoč, Bog te obvrni. Veliko denarja je odstopil tudi dobrodelnim akcijam. Ljudje so ga vzljubili in kmalo je bil med njimi zelo priljubljen. Potem se je nekega dne spomnil, da je tako obogatil, ko je na slab dan našel zemljevid in potem srečno izkopal pravi zaklad in to zapisal. Nastala je prava uspešnica, teda po nekaj letih je hudo zbolel. Preden je umrl, je na oporoka zapisal, da vse svoje premoženje zapuča siromakom, ki naj si ga pravično razdelijo. Potem je umrl. Kanalizacijo pa so njemu čast spremenili v narodni muzej, ki je postal prava turistična znamenitost. Ni, to si pa tako dobro prebral, kot da si moj brat dvojček. Ti jo pa nam bo prebrala zadnjo prijateljsko zgodbo danes, ki je tudi zadnja, ki je pa nasplošno. Pravo prijateljstvo. Bil je običajen petkov večer. Jaz, sestrična Katarina in moja sestrica Zoja smo prespali v metliki pri moji babici. Tam blizu živi tudi zelo prijazen fant po imenu Hazin. Ime se morda sliši malce nenavadno za naše okolje, vendar Hazin prihaja iz muslimanskega sveta. Neko sobotno jutro smo s Katarino in Zoja šli na sprehod po vasici. Med potjo smo srečali Hazina. Vprašal je, če se lahko igra z nami. Vse tri smo mu prikimale. Na srečo smo imeli v pleteni torbi nekaj igrač. Najprej smo se nekaj časa na bližnjem travniku igrali žogo, ko nenadoma babica zakliče čez vrata hiše.
Otroci, kosilo je, pridite jest. Vse tri se zapodimo proti vratom. Nenadoma se ustavim, pogledam Hazima in ga vprašam. Bi tudi ti rad prišel? Hazim prikima in skupaj se odpraviva proti hiši. Po kosilu se skupaj vrnemo na isti travnik, kjer smo se igrali. Čez nekaj časa Hazim pogleda na uro in vzklikne. Ojoj, ura je že dve. Mami sem obljubil, da bom doma že ob enih. Oprostite mi, punce, ampak moram iti. Se vidimo. Vse tri mu pomahamo in se tudi sami odpravimo proti hiši. Naslednji dan sestrica vrne same v zgodaj, saj se mora vrniti v pekarno po kruh. Med potjo zagleda v Hazima, da se združi in zabava s starejšimi fanti. Malo čudno pogledava, potem pa se jim približava. Vprašava ga, če bi šel z nama. On pa, kot da jo ni slišal. Ignorira naju, kot da sva prav za nič. Sestro se spogledava in brez besed nadaljuje v pot proti pekarni. Ampak tokrat je huje, kot sva si predstavljali. Ne moram se brzati in na glas zavpijam. Ojoj, Hazim, kaj za vraga pa počneš? Saj veš, da cigarete niso za otroke. Saj si star komaj 10 let. Ali se vam je zmešalo? Eden od njih stopi pred me in me pograbi za rokav, potegne ter vrže po tleh, da me zelo zaboli. Sestra mi pomaga vstati in pobere vrečko s hlebcem in sladicama. Počasi se razočarani odpraviva proti domu. Babica je bila vsa zaskrbljena, le kaj se je zgodilo z mano. Vse sem ji podrobno opisala. Pojedle smo kosilo, nato pa me je babica takoj nagnala v posteljo in mi položila mrzel obkladek na roko. Naslednji dan nismo imeli nič za početi. Zunaj je deževalo, zato smo ostali doma in gledali televizijo. Čez nekaj trenutkov zaslišiva zvonec. Din don! Babica odpre vrata. O, Hazim, tebe pa že dolgo časa nisem videla. Pridi noter, punci sta v dnevni sobi. Sestro se spogledava. Čudno, le kaj on išče tukaj? Hazim pride v sobo in se takoj opraviči. Zelo mi je žal, to se nikoli več ne bo ponovilo. Povedali smo mu, da nisva jezni in da mu oprostiva. Hazim je še vedno najin prijatelj. Vedno se lahko obrneva nanj in prepričana sem, da bo tako tudi ostalo. Po opisani izkušnji je naše prijateljstvo še močnejše. Sedaj pa bi se v imenu celotne skupine zahvalil mentorici dr. Mateji Mahnič. Njeni asistentki Danaji Malinšek. Organizatorki Miri Malinšek, brez katerih naših zgodb ne bi bilo. Bile naše zgodbe všeč, je prihani na voljo nekaj knjig z avtorskimi podpisi bodočih slavnih pisatelj. Mi bomo veseli vaših prostovoljnih prispevkov, recimo v višini vsaj 5 evrov. Malo postoji, še malo.